Будет вредно. Рука. Сам сам я повредил, да, и кар. Я сыграю, участвую. Da, da, še ti že prima, da mi v bistvu... Kaj?
Makne šarpo. Ja, nimaš gripe. Dejma, ja, čisto dejma, nek prst. Za tekmo. Za tekmo? Ja, pač. Ne mislim ta višina, pa členki. Se imaš eno minuto zajedla. A me kecaš? Eno minuto pa gremo rep, vidim se kecaš. Jaz mu njeto. A to delaš res na tekmi kupaš, da te bo? Ja, ovo je to zelo. Ne, res? Ne primaš, ne primi. Skoda ga vidim. Ne vidi, se bo sudja, bo rekel... Ne si už ruka na mojce, pa še vidim. Res, dajno. Še trening, jaz počem vode tako. Ja, rekel si kot ne tekmi. To imaš ni kot ne trening. Nisam mogo. Ja, sve gledaj. Tako? Ja, tako. Prvo okrog tega mi šiht. Ja, ja, a ne. Moram biti, ja, takoj, tisti ručaj. To nimam nič zdaj. Moram se zdaj baviti. Ja, srečemo še enkrat to poškodovanje. Tu če čist najlažjo stvar težko zasukaš. Ni, tu vidiš, koliko ti, koliko manjka. Ne bom ti zdaj, no. Sam da vadimo te napade, ker smo tudi čuditi, kak se prav brani proti tvojim tehnikam. Tako, dva. Začneš? Ja. Nisem dosti prešarja, da se počutim urediti. Močen, ja. Hvala. Na desto, ti samo tle težiš. Ja sem videl vse po mojemu. Ja, je prešla po operaciji. To se reči, pač sem ta vrak, ki je vrgaj, sto kratek. Ja, vidiš. Ja se bi tle nik zaključil. Edo, kaj ga moram, da smo tle nik. Je pa bil eksplozivno. Kaj je daš me hit. Daš hit, ja. Več eksplozivnost, mi daš hit. Gremi jaz malo? Ja, ja, ja. Ja, sem bil pa pa res kot nočke, ne bi bilo, ok. Da sem pa razne bice. A ne. Ok. Ne, nisem bil, ker sem bil še poškodovan. Aha. A ne, nisem upal vid nazaj v rotaciji. Dobro. Zdaj je bliže bolj. Na hitr, na tek mi ne vem, kaj bi bilo.
Попробуй дать такой лифт. Ага. Стресс, мать. Ага. Najprej ga lahko ne napadeš, ne pa ko obideš na biceps. Se pa ustavi. Bogen, tako da. Ja, ne, ne, ne. Bogen tako. Naravno, smaš tudi krvega, da je, sorry. V bistvu se zarede. In kaj bi to naredil? Bi šel probat to? Ja, to bi šlo. Ali pa jaz ful na hitro, da smo nekaj tako. Ali pa če smo še išli. To je bilo še jaz, strukovno komentar. Drugi, da ne piješ to pozicijo, ne? Pa sem držal. Ok. Si? Ja. Ima tu biceps. Ja, ja. Torej, če bi šel jaz tako gor. Ja, boljš ti je... Pa zdaj se vajte štud, boj. Ne, če ne šlo. Veš razliko? No, ok. Kaj sem na vajem trenirati. Ja, pa vidiš razliko. Tisnik sem na vajem. To mi nera, ne, dobro, koji sem dobro. Tukaj sem četak raz nekajšo. Tep se slače itna, dobro, na koncu, da imaš močin biceš, pa... Ja, ja, ja. Držiš ti gaš. Ja, zato što sem z vami bil... Ja. Dva dine, dva dine, dva dine, dva dine, dva dine, kaj je zdaj? Že imamo čutek, da bo dobro. Samo občutek. Čutek v kuk. Ali je kuk? Ja. In tako gremo v kuk. Še enkrat. Ja. Dej se pripravo. Ja. To je tudi. Oh, ja. Ja, sam sem voljen, da napada, ja. Aha. Si? Ja. Čekaj, neče moraš voljen. Aha. Možeš gledati trupa sigurno, pa nevarno, da će ti močnejši ruk, ne da to. Ja, ja. Da. Ok. Dva vikenda sam naštajac. Ni, ne. Dela se, ne, spet. Ta se je prav našel. Ja, se je vidim. Masih, da se povinči. A ja, višina si pa previsoko naredil, pa si pa ta udar zgradil. Ja, ja. Lih taki so brudali. A ja, še ne. Pa še v bistvu boš, k... A ne, ona je že težka, pa se ne prevrača, daj pa že slahka. Daj sam pa tedno, koliko že je do osmi dan. Kaj? Še en tira, pobež je do 8. dan. Kaj boš dnevna sobot, ne? Ja, sve jedan sobot. Pa bi lahko tvoj slavno. Da ne obračam. Ja, sve ne vem. Pokrat boš še spremenil, daj. Da so že rekla, da je že niz z konca, da so boš prednika spet. Pizda, imaš dobro pronacijo, ej. Maro. Še en napad. Še zbežati moram. Prečkaj, gremo je 10, pa še nekaj zadrži. Inak smo gledali. Zdaj, da te imam. Ne, ampak res, tukaj se to dobro. Da si zaklenil. Ja, kaj, kaj, kaj. Ne pa... Aha. Ok, ja. Ok. Možeš. Aha.
Čakaš, da bom imel upanje, ne? Pa me boš pozabil. Ne, ne bom te. Ja me boš. Ne, ne, ne bom. Ja me boš, prost. Ne bi skušal dobiti tega. Ne. Ti čega samo mišice. To je na zadnje bobne tej neun stran rok, pa ne bi samo tega kolo. Ja, vse. Zdaj pa lahko ti napadaš, še ti je kul.
Ja. Ja, bom. To je. Tu imaš nek... Ja sam golfam, veš. Kako se tle primam. Vse vredno. Če se takole nima te noči. Zdaj, mislim, ja nekaj sem čutil. Aj, s telesom mora mi tuk dol, sem, če se tle držim.